Dober dan, lepo pozdravljeni tudi v mojem imenu. Kot je bilo že zastavljeno v vprašanju, bom pojasnil dva projekta, s katerimi smo se intenzivno ukvarjali čez letošnje poletje, skupaj z drugimi deležniki pri enem in drugem. Zdaj, kar je pomembno tukaj izpostaviti, je naslednje. To gre za dva projekta dvojne rabe, za uporabo obrambnih izdatkov tako v krepitev obrambnega sistema, kakor tudi zmogljivosti države in družbe in seveda posledično dvigovanje tudi odpornosti Slovenije pred različnimi krizami, ki verjetno bodo prišle tudi v prihodnje. Izhajajo pa seveda iz lekcij, ki smo jih pridobili iz kriz preteklosti tudi v zadnjem času. Prvi projekt, izgradnja kibernetskega centra, kjer je bil glavni deležnik z Ministrstvom za obrambo Urad Republike Slovenije za informacijsko varnost, pomeni, da bomo na nacionalni ravni, kakor tudi seveda na ravni Ministrstva za obrambo in ključnih deležnikov kritične infrastrukture okrepili kibernetsko hrbtenico. Torej, vlada se je odločila tudi po številnih kibernetskih napadih, ki smo bili priča v zadnjem času, v zadnjih letih, ki ste jih tudi spremljali, poročali o njih, da bo seveda alocirala znaten del sredstev državnega proračuna za te potrebe in te namene. Torej, ta projekt, ki je v skupni finančni teži cirka 33,5 milijonov, se bo začel izvajati dobesedno takoj. Ključne investicije seveda pa se bodo izvajale tako v letu 25, leto 26 in tudi v leto 27. Govorimo predvsem seveda o softverskih rešitvah, o hardverskih rešitvah, ki se bodo razprševale po državni upravi, po subjektih kritične infrastrukture, kakor seveda tudi potem, če poenostavljeno povem, o licencah, ki bodo omogočale, da se bo ta stvar ohranjala in nadgrajevala, kajti ključna zadeva pri kibernetskem svetu je, da si v korak z časom oziroma želja je seveda, da si pred tistimi, ki te napadajo, in ne obratno. Morda toliko o prvem projektu. Drug projekt, Nacionalni zdravstveni center za izredne razmere, je pa predvsem zdravstvena zmogljivost za dvojno rabo in sicer tako za zagotavljanje zdravstvene oskrbe za vojaške namene kot za potrebe v okviru javnega zdravstva. To je bil tudi poseben projekt, za katerega se je zavzel predsednik vlade v funkciji obrambnega ministra, da ga pripeljemo do te točke, o kateri se danes pogovarjamo. V praksi pa pomeni to kaj? Na objektu, prostoru današnje bolnice Petra Držaja v Ljubljani se bo zgradil nov trakt, nov del te bolnišnice v skupnem obsegu 18.700 kvadratnih metrov, ki bo imel na vrhu tudi heliodrom, kapaciteto 160 bolnišničnih postelj ter različne bolnišnične oddelke. Kaj je pomembno pri tej zmogljivosti? Da bo imela tudi premično komponento role 2, torej govorimo o zmogljivosti, ki izhaja tudi iz izkušenj COVID-19, kjer seveda Slovenija takrat ni imela zadostnih kapacitet posteljnih, kakor tudi seveda dodatnih urgentnih kapacitet za potrebe ljubljanskega UKC-ja. Torej, to je pa projekt, ki je nastal v sodelovanju in bo tudi v prihodnje nastal in deloval, se aktiviral v praksi v sodelovanju z Ministrstvom za zdravje in seveda z Univerzitetnim kliničnim centrom v Ljubljani, ki je nekako glavni strokovni sonosilec tega projekta skupaj seveda z Ministrstvom za obrambo. Sam projekt, ocenjena vrednost 87 milijonov, izvajanje, časovna dinamika pa nekako predvidena naslednja. V roku enega leta pričakujemo, da bomo uspeli pripeljati projekt tako daleč, da bo možna izdaja gradbenega dovoljenja in potem v začetku, v prvi polovici leta 2026 pričetek gradbenih del. V praksi potem to, da v roku 2 do 3 let je ta objekt zgrajen in tudi v celoti opremljen. To je nekako ta časovnica in jaz moram reči, da tukaj sem in optimisten in realist, da se bomo te časovnice lahko držali na podlagi tega vsega, kar vemo danes o tem projektu. Najlepša hvala. Izvolite najprej tukaj vprašanja. Gospod Črnčec, mogoče najprej to. V gradivu MORS-a smo lahko prebrali, torej kot ste sami že dejali, da gre za vojaško-civilno zadevo, za vojaško-civilni projekt, pa vendar, ko bo ta objekt zaživel, kaj to pomeni za dogajanje v njem? Torej, v katerih primerih bodo bolniki prihajali noter, gre samo za primere
izrednih razmer in seveda, kdo bodo zaposleni. Bodo to samo vojaški zdravstveni kadri, bodo tu tudi ostali zaposleni v javni mreži, na kak način bo to vse potekalo? Bo torej deloval 24/7 ali samo izjemoma? Torej, zanesljivo je to projekt, ki je, tako kot sem dejal, vojaško-civilni in strokovni vsebinski nosilec je civilno zdravstvo, konkretno Univerzitetni klinični center. Ministrstvo za obrambo bo svoje zmogljivosti, ki jih ima v okviru tako imenovanega role 1 in role 2, bodisi stacionarne, bodisi premične, torej ljudi, medicinsko osebje usposabljalo in v praksi bodo izvajali naloge znotraj tega objekta, hkrati bo pa seveda Univerzitetni klinični center v drugih torej operacijskih zmogljivosti, ki bodo tam, uporabljal to pri svoji redni dejavnosti. Torej, objekt bo seveda tudi ustrezno zavarovan, kot je po nekih, bom rekel, vojaških standardih, pa vendarle je to objekt kritične infrastrukture in bo kot takšen seveda tudi na razpolago civilnemu prebivalstvu v skladu z načrti in izvedbami aktivnosti UKC Ljubljana. Tako da to ni, torej mi ne govorimo, da vzpostavljamo vojaško zdravstvo, kot je bilo mogoče v nekih starih časih, temveč bo slovenska vojaške zmogljivosti zdravstvene bodo del in prepletene tesno z slovenskim civilnim zdravstvom in tukaj delamo z roko v roki in tudi te strokovne zahteve, kaj na kakšen način opremiti, prihajajo strani, bomo rekel, civilnega zdravstva, zato da so seveda namenjene in lahko uporabljene pri dnevnem delovanju tega centra. Torej, to ne bo objekt, ki bo prazen, ampak bo objekt, ki bo živel in bo seveda za uporabnike na razpolago, tako kot bo stroka v UKC-u presodila. Kar je za pomembno še za Ministrstvo za obrambo je, da po tako imenovanem konceptu v zvezi NATO, Host Nation Support, torej zagotavljanje zmogljivosti države gostiteljice, se je Slovenija zavezala v preteklosti, da bo zagotavljala tudi 50 posteljnih kapacitet, ki jih danes nimamo in znotraj tega konkretnega projekta bomo to tudi lahko zagotavljali. Zato je tisto, kar sem v uvodu povedal, pomembno poudariti, da bomo lahko znotraj tako načrtu Zveze NATO kot Evropske unije pri vojaški mobilnosti lahko ta objekt nekako uporabljali in seveda tudi financirali skozi obrambne izdatke. Če samo še za trenutek ostanemo pri tem civilnem delu, je to torej samo za namene urgentnega zdravljenja oziroma pričakujete, da bi lahko UKC prepoznal potencial, če torej odštejemo teh 50 postelj, bo nekih 110 ostalo za civilno rabo, bi lahko kakšne programe tudi tam uvajali oziroma kakšni so pogovori tukaj z UKC-em? Strokovno bo seveda njih za vprašati, ampak zdaj, če jaz to nekako preberem v gradivu, ki ste ga tudi vi dobili, torej celovita funkcionalna diagnostika, 4 operacijske dvorane v posebnem bloku, intenzivne in izolacijske posteljne enote ter seveda tiste 110 postelj, kot ste jih sama omenila, so na eni strani lahko kot rezerva za morebitne epidemije, pandemije v prihodnje, hkrati pa seveda tudi triaža oziroma kapaciteta namenjena prej naštetim dejavnostim, torej operativni dejavnostim, diagnostiki in vsem ostalim, kar seveda UKC izvaja pri svojem rednem delu danes že.